Ponovem vozilu je spas, a zdaj tudi Renault Talisman dokazuje prefinjenost, tehnologijo in ekskluzivnost ponujenih storitev družbe Renault. Ta nova limuzina karizmatičnega in dinamičnega videza je v zasnovi hkrati vzdržljiva in elegantna, tako da je izjemno prepoznavna in neverjetno zapeljiva. Renault Talisman pri srednji in višji stopnji opremljenosti vključuje tudi znamenito tehnologijo dnevnih noči LED, Light Emitting Diode ali svetleče diode v obliki črke C. Ta eleganten zaščitni znak najdete tudi na zadnji strani vozila. Renault Talisman tako vozniku kot tudi sopotnikom ponuja svetlo, udobno in prostorno notranjost. Renault Talisman vključuje multimedijski sistem Airlink 2, kjer so na enem mestu na voljo vse nastavitve za vozilo in multimedijske funkcije. Sistem Renault Multisense vozniku omogoča, da izbere svoj način vožnje, od nastavitve za celovito udobje do popolnoma športnega načina. Na voljo so tudi številne funkcije za pomoč pri vožnji, ki poskrbijo za varnost, obveščanje in pomoč. V Renault Talisman so vključeni vse znanje družbe Renault in izkušnje z področja pasivne varnosti. Upamo, da bo vozilo prejelo 5 zvezdic na testih Euro NCAP za leto 2015. Visoko zmogljivi motorji vozila Renault Talisman se uvrščajo med najboljše, glede varčne porabe goriva in izpustov CO2. Trije dizelski motori Energy DCI so na voljo v 81, 96 in 118 kW različicah in v kombinaciji s šeststopenjskim ročnim ali samodejnim menjalnikom EDC. Dva bencinska motorja Energy TCE z nazivno vrednostjo 110 in 147 kW sta na voljo v kombinaciji s sedemstopenjskim samodejnim menjalnikom EDC. Odvisno od izvedenke, zagotavlja sistem štirikolesnega krmiljenja 4Control, okretnost, zanesljivo upravljanje in varnost. Sistem je povezan z vodenim vzmetenjem, ki zagotavlja optimalno ravnovesje med udobjem in lego na cesti. Renault Talisman bo na voljo s štirimi različnimi paketi opreme in v različnih izvedenkah, kar je odvisno od države. Na voljo je v različnih prefinjenih barvah, vključno s temnosivo, v kateri je vozilo tudi predstavljeno na trgu.